Zavod za upravljanje kulturne dediščine Grad je zavod, ki upravlja kulturne znamenitosti v občini Grad in skrbi za razvoj turizma. Zavod upravlja z doživljajskim parkom Vulkanija, s ciljem vsem obiskovalcem na čim bolj doživet način predstaviti Gorički vulkan in ostale znamenitosti, jih promovirati, se povezovati in spodbujati turizem na Goričkem. Eden od takih biserov, ki je edinstven na tem območju, je doživljajski park Vulkanija, ki ga skupaj s sodelavci upravlja direktorica Zavoda za upravljanje kulturne dediščine Grad. Doživljajski park Vulkanija smo odprli leta 2013. Ideja je seveda nastala že nekaj let prej in dolgo časa smo to idejo izoblikovali, jo dodelovali in potem je nastal tale končni produkt. Seveda moramo tu povedati, da je idejni oče tega parka bil bivši župan Daniel Kalamar, ki je dolga leta načrtoval in iskal možnost, da bi to vulkansko kamnino, ki jo tukaj pri gradu imamo, še bolj poudarili, jo izpostavili in na zanimiv in doživet način tudi predstavili javnosti. Na območju vasi Grad je pred 3 milijoni let bruhal zadnji vulkan na Slovenskem. Njegov krater je imel premer približno 1 kilometra in doživljajski park Vulkanija se nahaja na delu tega kraterja. Najlepši del Vulkanija je ta, da sloni na resnični zgodbi, kajti pred 3 milijoni let je tukaj res bruhal vulkan. Mi smo ga seveda poimenovali Gorički vulkan in ta vulkan je seveda za seboj pustil posledice, to so vulkanske kamnine in to je tudi živ dokaz, da je tu nekoč bruhal vulkan in na podlagi tega smo mi tudi izgradili doživljajski park Vulkanija. Vulkan pri gradu je imel prav posebno lijakasto obliko Alimar in je bil zelo eksploziven. Z napredovanjem vulkanskega delovanja je iz Mara zrastel tufski stožec in iz stožca tufski obroč. Ostanek nedanjega vulkana predstavljajo okoliški griči, ki so iz vulkanske kamnine bazaltni tuf in mineral olivin. Pri gradu se nahajata tudi 2 kamnoloma, eden je v bližini Vulkanije, drugi pa 2 kilometra naprej po cesti v smeri Kuzme. Vulkanija je edinstvena v slovenskem prostoru, saj edina predstavlja tematiko vulkanizma, kar lahko obiskovalci tukaj tudi na doživet način spoznajo. Kar je pa še edinstveno, je to, da na našem kraterju stoji tako Vulkanija kot največji grad na Slovenskem, to je grad Grad, s katerim pa imamo mi tudi skupno stopnico. Tako lahko obiskovalci poleg Vulkanije s to skupno stopnico še isti dan obiščajo tudi naš največji grad in tako spoznajo tudi grajsko življenje in geologijo Goričkega kot nek skupek na območju, kjer je nekoč bruhal vulkan. V sklopu parka je bila prenovljena in odkupljena Lednarjeva usnjarna, zgradba v Vulkaniji, kjer je danes geološki muzej. Sama stavba Vulkanije je bila zgrajena na novo in sedaj v njej predstavljajo vulkane. Pravzaprav vse vulkane na Zemlji, njihovo zgradbo, posledice, predvsem pa Gorički vulkan. V geološkem muzeju so predstavljene geološke značilnosti predvsem Goričkega območja. No, stojimo pravkar v olivinovi sobi. Tu je predstavljen kristal olivin, njegove značilnosti, kako nastaja, predvsem pa lahko vidimo lepe primerke olivinovih nodul, ki so jih našli prav tukaj pri gradu in seveda potem primerjavo olivinovih nodul in samega olivina od drugod po svetu. No, v sosednji sobi je seveda geološka soba, kjer so predstavljene geološke značilnosti, prav tako slatinski vrelci in vse druge značilnosti pokrajine, ki jo izoblikuje vulkan. Doživljajski park Vulkanija dobro združuje izobraževanje z doživetjem. Obiskovalci spoznavajo geografska, geološka, zgodovinska, biološka in druga dejstva, kar bo pritegnilo osnovnošolce, srednješolce in študente. Seveda tudi tiste najmlajše in najstarejše. Najmlajšim je gotovo zelo všeč Krtek Oli, ki vodi po globinah vulkana, in čarovnica Eza, ki mu je stalno za petami, saj si želi priti do dragocenih kristalov olivina, ki so z izbruhom vulkana pri gradu na Goričkem prišli na površje. Maskota doživljajskega parka Vulkanija je naš Krtek Oli. Krtek zato, ker predstavljamo vulkansko podzemlje in vemo, da krti radi rovajo po zemlji. In zato naš Krtek Oli zelo rad gre v to svoje podzemlje, kamor pelje tudi vse obiskovalce. Je pa ta naš Krtek Oli ime dobil po olivinu. Olivin je kristal, mineral, ki se nahaja v bazaltnem tufu. Smo pa že povedali, bazaltni tuf je pa ta naša vulkanska kamnina, ki je dokaz, da je tukaj nekoč bruhal vulkan. Pri otrocih pa bomo zaključili, saj nas še najbolj zanima, kaj se jim je od celotnega doživetja najbolj dopadlo.
vulkani se mi najbolj dopadlo vlakec, pa dvigalo. Meni se pa najbolj dopadlo reševanje kviza in dvigalo. Bom se pa še sigurno vrnila vulkanijo.